Dober dan, tukaj Krompirček in naredil sem nov intro in tudi seznam snemanja, tako da sedaj bom predvajal ta intro in upam, da boste uživali. Upam, da ste uživali v tem intru. Naredil sem ga sam. Meni je kar všeč. Napišite v komentarje, kaj si mislite vi, kaj lahko tudi kaj popravim ali kaj spremenim, kakor vi želite. Ampak zaenkrat je to moj intro. Mislim, da je boljši od prejšnjega, ampak zanima me vaše mnenje. Tako da ja, zdaj bi prešel pa še na drugi del. Pač današnjega pogovora in to je seznam snemanja. Pač malo sem si uredil vse skupaj in se odločil, kdaj bom kaj snemal. Tako da sedaj vidite seznam na zaslonu, torej v ponedeljek bom snemal preživetje, ena epizoda na teden, dolga okoli 20-10 minut, kaj takega. Pač preživetje, kakor sem naredil že dve epizodi, v torek bom snemal GTA Minecraft, od tega sem naredil že eno epizodo, poglejte si jo, če ne veste, za kaj se gre. To igro igram z še nekaj igralci in je kar zanimiva. Tako da ja, v sredo, Build Battle, zelo radi imate to igro, zato sem se odločil, da bom snemal vsak teden. V četrtek bom snemal The Lab minigame, tudi isto za to igro, vsi ste imeli radi. Zato sem se odločil, da bom obe te igri še enkrat pač posnel. V petek pa pride na vrsto pač random minigame, to pomeni pač nova igra, ki je še nisem igral. Če pa ne bom nobene našel, pa pride Build Battle ali pa The Lab minigame. Tako da ja, petek malo presenečenje. Soboto in nedeljo sem pa razmišljal, da video to ne bi bilo, da bi se pač malo odpočil in tako dalje. Včasih, ko se mi bo dalo, pa bom naredil izjemo in bo snel kak video. Tukaj pa je res odvisno, kak bo. Verjetno bo kakšen minigame, ampak veste, nikoli se ne ve. Morda parkour, saj ne vem. Tako da, to je to. Mislim, da smo šli čez vse teme danes. Pustite like, če ste uživali. In to je to. Komentirajte, če se vam zdi ta spored v redu. In se vidimo naslednjič.